Lepo pozdravljeni v srednji pisarni Chroniki. Pretekli vikend se je odvila prva iz mnogih akcij, zavod Zdoriza Putuj. Sobota je, pridite v mesto. Zelo vredno. Super, fajn sonček, pa malo družanja. Z veseljem pridemo z malo dečico pogledat, pa dogajanje, to je top. S takšnimi in podobnimi besedami so obiskovalci opisali odlično vzdušje v stari mestnem jedru, ki potrjuje razmišljanje, da okolko je v mestu organizirano dogajanje, se ga bodo ljudje tudi vdeležili. In dogajanja je bilo resnično kar nekaj. Z čim danes vi sodelujete tukaj v tej akciji, da se bo ta je pride v mesto, pa hkrati še dan zemlje? Ja, danes je dan zemlje, kot smo povedali že in tukaj. Pro... Podarjamo sadike. Mi obeležujemo še nekaj drugega, začenjamo glavno rimsko sezono, kajti 21. april je rojstni dan Rima, ab urbe kondita 753 pred našim štetjem se je ustanovil Rim. In seveda s tem tudi mi obeležujemo nekako začetek naše rimske sezone, ki bo v letošnjem letu prav gotovo bogata, kajti od 17. do 20. augusta bodo že 16. rimske igre. Do takrat pa bo ogromno dogodkov, že prvi bo rimski lonec, ki ga organiziramo 27. maja. Na to začnemo v letošnjem letu z eno novo kulinarično zgodbo, rimski piknik, ki bo 8. julija. Vse to se bo dogajalo v rimskem kampu Petovijo. Seveda pa bomo kar več dni prisotni tudi v našem čudovitem mestu, katerega smo obvladovali pred 2000 leti. Ja, končno smo deležni lepa, Vremena, lepega vikenda in tudi, da je tu najšlej mi poskrbeli za zbovo otroka. S čim sodelujete tukaj, kaj se dogaja? Danes je tudi Don Zemlja in temu je tudi namenjena vsa današnja, naša kulisa, se prave malo narave, e, simbolno, kot bi rekli, da bi gremo na prehod, oziroma čez polegon, čez gost, e, rožice. Živali se prebujajo, pika podloga, rožica in tako naprej. <laughs> Čeprav je glavnina bila skoncentrirana na mestni trg, je živelo celotno mesto. Brezkončno lepo je videti polne mestne trge in ulice, zato se prizadevamo vsi, ki delamo, ustvarjamo, sanjamo v mestu in tudi tisti, ki živimo. Živite. Kaj se danes dogaja? Začeli smo pravzaprav z ugledom. Mestne hiše, potem je glasbena šola Instrumentalko s svojimi krasnimi učenci, nastopila na mestnem trgu. Piki poki, zabava za otroke, še vedno ni mera vaše otroke, vi pa lahko skločite na umiroljeno monado ali kavo. Kurentova hiša ima v sklopu tedna odprtih vrat, tudi danes je dan odprtih vrat. Potem osnovna šola Ludvski vrt, ima aktivno turistično vodenje, zmigaj se, šola za ekonomijo. Delijo sadike, ogromno se dogaja, vsi so pristopili, dodali svoj košček v mozaik, in jaz sem prepričana, da bo tako še celo pomlad, poletje, jesen in da nadaljujemo v tem stilu. Z akcijskim načrtom, organiziranega polnjenja osebin v staro mestno jedro, bo torej Zavo za turizem Ptuj nadaljeval vse do jeseni.